Če vas zanima moj pogled na ta svet kristalov in tudi na povezavo kristalov ter narave, morate obvezno pogledati to oddajo Moja dogodivščina. Dobrodošli v oddajo Moja dogodivščina. Danes z nami Grega Kraljevski, ki je ustanovitelj Kristalne doline, prostora, kjer se prepletata energija kamnov in mir narave. Kot nekdanji študent geologije in dolgoletni brusilec dragih kamnov, danes združuje znanost in intuicijo. Grega, dobrodošel k meni v studio. Hvala za povabilo. Kakšna lepa zgodba Kristalna dolina. Kako je prišlo do tega, kako ste se združili in naredili, ustvarili ta lep miren prostor? V bistvu vse se je začelo nekje pri 7 letih, ko sem kot otroček začel pobirati tam po naših okoliških njivah ostanke posod, mislim, da so bile rimske, premetaval te kamne levo, desno in tam v bistvu naletel tudi na fosile. In tam med temi kamni se je tudi nekaj zasvetlo in to so bili pač kristali in to je bila neka ljubezen na prvi pogled. Pri 13 letih sem se izučil tudi za brusilca dragih kamnov, pri 14 sem šel že prvič na sejem tudi prodajati kristale, pri 17 sem bil že prvič na Madagaskarju, kjer sem pripeljal malo večjo količino kristalov nazaj v Evropo, študiral sem geologijo. In v bistvu skozi vsa ta leta, ko sem spoznal kristale, sem v bistvu vedel, da pač je njihov izvor iz zemlje. In v bistvu se oni tudi zelo dobro počutijo v sami naravi. In odvedno sem pač iskal nek prostor, kamor bi jih umestil in par let nazaj sem spoznal moja dva partnerja, soustanovitelja, tudi ona dva pač Kristalne doline. Ona dva sta imela zemljo, jaz pa kristale in v bistvu smo ugotovili, da je pač ta parcela primerna za te stvari in smo pač se lotili tega projekta. Kako ste ugotovili, da je primerna za to? Kaj mora imeti parcela? Kakšno energijo ste to merili? Kako je to šlo? Prvo kot prvo pač sama intuicija. Ker sem prišel prvič v to dolino, kjer pač je bilo vse tako zaraščeno, en potok je tekel skozi tisto dolino, sem občutil tak mir. Jaz sam pri sebi sem se rekel, ja, to je to. Ampak pač, da ne bom poslušal sam svojega mnenja, sem povabil pač še druge ljudi, ki se ukvarjajo samo energijo prostora, razne radiosteziste, strokovnjake za te stvari in smo pač naredili prve meritve in sam prostor ima ogromno pozitivnih zemeljskih točk in v bistvu, ko smo postavili kristale, smo te točke še dodatno ojačali, da je energija v dolini res prava. Voda, ki je tam že, bom rekel, zastopana že tisočletja v samih Šmarjeških Toplicah, pa doda, bom rekel, še tisto češnjico na torti. Kako pa ste potem razvrstili te kristale? Na parih je tudi zelo velikih. Jaz sem obiskala Kristalno dolino, mi je bilo res tako, sploh tisti te največji, tako blizu, ki ga verjetno vsi objemajo, ko grejo tja. Kako ste, a je odvisno, kam kak kristal postaviš, od nivoja energije, vrste energije? To mi je zanimivo, kako, ker neka pravila pa vendarle morda poleg intuicije morajo biti. Ja, v bistvu smo pač pogledali, na kaj katera točka deluje v sami dolini, se pravi, recimo točka, ki je pač primerna bolj za kakšno komunikacijo, tam smo postavili recimo modre kristale, ogromno sodalit imamo tam, en točka, ki te prizemljuje, na tisto točko smo postavili recimo rdeč kristal, jaspis, ki pač nas poveže z zemljo, tako da smo pač upoštevali tudi te parametre, katera točka je za kaj in v bistvu potem postavili še sam kristal, ki dodatno točko še ojača. Ampak kristal lahko ojača tudi nekako negativno energijo, sem brala, ne? Tako da res treba vedeti tudi doma, o tem bova več tudi kasneje, da ne moramo kar kristalov kar nekam postaviti, ker lahko tudi slabo vpliva. Ja, res je, kristali v bistvu kot taki so, jaz jih zelo rad imenujem, da so to pač živa bitja. Jaz imam zelo poseben odnos s kristali, jih cenim, jih imam rad, v bistvu živim med njimi in z njimi in kot taki, kot živa bitja si stvari zapomnejo. Zapomnijo si pa v bistvu predvsem zaradi te svoje kemične zgradbe, kemične strukture, iz elementov, z katerih so sestavljeni. Pač večina kristalov, ki jih imamo danes v tem današnjem kristalnem kraljestvu, ki jih tudi uporabljamo, nosimo kot nakit, ogrlice za pesnice ali pa jih imamo postavljene v samem prostoru, so pač na neki silicijevi osnovi. Pač mama vseh teh kristalov je kamena strela. Tudi če pogledamo recimo tehnologijo današnjih tiskanih vezij, vsega tega, kar naj tukaj v studiu obkroža, telefonov, zaslonov,
kamen in vsega tega, skoraj vsaki od teh naprav je noter pač neko tiskovno vezje, ki pač temelji na tem siliciju. Osnovna kemična formula ene kamene strele, ki jaz si rečem lepo mama vseh kristalov, je pa SiO2, se pravi silicijev dioksid. In tukaj potem, bom rekel, vse naprej izvira. Zanimivo. Verjetno ti zelo pomaga študij geologije pri vsem tem, kar nam zdaj razlagaš. Omenil si mi, preden sva začela s tem pogovorom, da imaš doma koliko ton kristalov? 30 ton? Vsaj enih 30 ton, ja. Zelo zanimivo. Kaj pomeni, da živiš z njimi? Ker verjamem tudi sama, da so kristali živa bitja, tako kot so zame tudi jezera živa bitja, pa morda slapovi na drugačen način. Ampak kaj pomeni, da živiš z njimi? A imaš vsadan kakšen ritual? Kako je to živeti s kristali? Ja, v bistvu, kako je živeti z njimi? Zelo dobro, fajn. Se razumete dobro. Super, se razumemo, ja, res je. Zdaj, če mogoče sem na kratko poveva, kako kristali delujejo, pa zakaj delujejo, zakaj jih pač mi sploh čutimo. V bistvu kristali delujejo zaradi te svoje frekvence, vibracije, ki jo dajo. Vsak pač kristal ima neko določeno vibracijo, neko določeno frekvenco. In tudi v našem telesu so pač različne frekvence, predvsem po naših čakrah, se pravi po energetskih centrih, in te frekvence se nam porušijo. Zaradi različnih stvari. Ne vem, si nekaj takega pojedel, te glava boli, je stres, je sevanje, si se skregal z nekom in pač se ti telo, bomo rekli, lahko malo poruši, ta energetski pogled. Frekvenca kristalov je pa stalna in ravno zaradi tega v bistvu kristali na nas tako vplivajo, ker nas v bistvu uravnotežijo, uravnovesijo. In v bistvu dostikrat me vprašajo, ja, kaj pa ti veliki kristali, ali se lahko, ne vem, jih je lahko preveč, ne? V bistvu ne, ker pač naše telo, če pogledava, je kot nek kozarec za vodo. In tudi če bi midva nalila v ta kozarec za vodo, ki drži 2 deci, 10 litrov vode, še zmeraj bo sem 2 deci noter. In kristali v bistvu delujejo do tistega ravnovesja, ravnotežja. Ko sem midva ravnotežna, kristal v bistvu na nas potem nima kakšnega posebnega vpliva več. Aha. Ko ste rekel, ja, po čakrah, da ima različne frekvence, ali lahko verjetno tudi kristal vpliva na določene dele telesa ali pa na organe in potem izbereš pravi kristal glede na njegovo stalno frekvenco in katerega potrebujemo potem, ali si damo na srce ali na kakšne druge organe, ali če lahko to še malo razviješ. Tako ja, se pravi, ne vem, zdaj če pogledava recimo, ne vem, našo drugo čakro, ki je pač oranžne barve in za tisto našo drugo čakro so tudi ponavadi kristali, ki so oranžne barve. Primer enega je karneol. In v bistvu, ne vem, če pač imaš neke, bo rekla, prebavne težave, vzameš pač ta kristal, si ga položiš tam na tisto mesto in na tak način v bistvu nas bo potem on počasi uravnotežil. Ne deluje takoj, ne deluje instantno, ker pač tudi sami kristali so nastajali milijone let in tudi oni pač počasi učinkujejo na nas. So pa kristali, ki tudi nastanejo, ki so nastali zelo hitro in tudi lahko pride potem tudi do hitrih sprememb. Od tukaj potem tudi ta povezava, bom rekel, z mojim študijem geologije ali pa znanostjo in pa neko ezoteriko, če temu tako rečeva. Ja, lahko rečeva tako. Koliko kristalov poznamo, koliko jih obstaja na svetu? A imamo kakšno številko? Kar nekaj tisoč jih je. Tako da, ampak če rečeva tako za neko splošno uporabo, jih je nekaj 100. Zdaj, če pogledava samo eno vrsto kristala, to je jaspis, verjetno si že slišala za njega, najbolj znan je ta rdeči jaspis, ki ga imamo tudi v Kristalni dolini. Samo jaspisov imamo okrog 80 različnih vrst. Tako da potem je to, res jih je zelo, zelo, zelo veliko, ampak za neko tako splošno uporabo jih bo rekla nekaj 100. Vse ostalo so pa mogoče taki malo bolj redki, malo bolj posebni primerki, ki jih hranijo v kakšnih muzejih ali pa v kakšnih posebnih zasebnih zbirkah. Kaj bi pa rekel za nekoga začetnika v svetu kristalov? S katerim kristalom lahko začnemo? Imeti nek odnos morda ali pa se naučiti z njim živeti? Kateri bi bil tisti ali pa par njih morda, da ne? Mogoče par njih bi naštel, ja. Zdaj, če bi čisto začela, recimo prvi kristal, ki je osnoven, kot so že prej rekli, ta kamena strela, ali kvarc po angleško ali pa nemško se prav tako reče. To je osnova za vse ostale kristale. To je en tak, bi lahko rekla, univerzalen zdravilec, ki je dober za vse. To je bil tudi po moje moj prvi kristal in tudi kristal, ki bi rekel, da je moj najljubši kristal. Zakaj? Zato, ker pač tam se je vse začelo in iz tam pač cela moja življenjska zgodba izhaja.
Potem naslednji kristal, recimo, ki bi ga mogoče tako izpostavil kot kristal za začetnike, je ametist. Dostikrat me ljudje vprašajo, jaz imam doma, tako kot sem rekel, par tisoč kristalov in je težko vsakega na dolgo in široko opisati, kljub temu, da pač od vsakega kristala poznam vse njihove lastnosti, bom rekel, vsaj večji del njih, kemično formulo, izvor in tako naprej. In če pač opišem kristal, recimo ametist, bi rekel, da je to harmonija v človeku in prostoru. Recimo znanost se včasih ni ukvarjala s kristali, ali pa saj ni bilo znano, da se ukvarja s kristali, danes pa se zelo in so ugotovili, da pač ravno ametist ima zelo podobno vibracijo, frekvenco, kot so pa alfa valovi, se pravi tisto, ki padeš v alfa stanje, preden zaspiš, pri kakšnih globokih meditacijah. Tudi zgodovinsko gledano so zelo veliko uporabe kristale, ampak mogoče o tem kaj kasneje. Potem naslednji kristal, ki bi ga priporočil kot nekoga za začetnika, nekaj za zaščito. Se veš, živimo v nekem svetu stresa, ogromno je sevanj, ogromno nekih pritiskov na nas z vseh strani in kristal, bom rekel, ki te na nek način zaščiti, za moje pojme najboljši kristal za zaščito je črni turmalin. On te pač ščiti pred vsemi temi negativnimi vplivi iz okolja, pa kaj se mi zdi še najbolj pomembno, da te ščiti pred tvojimi lastnimi negativnimi mislimi. Veš, ogromno, kad si pač nekaj ustvarimo v naši glavi, pa na koncu, ko pride res do tistega, pa v bistvu vse skupaj ni bilo tako hudo, ampak mi si pa naredimo tisto dramo in to je pač kristal, ki tudi, bom rekel, pomaga, da si ne delamo te drame sami sebi. Potem mogoče še en izmed kristalov, ki bi ga tako izpostavil, recimo tudi en izmed kristalov na tej kremenovi osnovi je citrin. Citrin je kristal, ki zelo lepo deluje na našo tretjo čakro, na notranjo moč, voljo za iti naprej, izhod iz težkih situacij in pa tudi za obilje. Kaj pa je obilje, pa prepustimo vsakmu posebej. Za nekoga je to denar, za nekoga potovanja, zdravje, objem otroka, zame pa vse skupaj. No, odlično. Na tem mestu si bova, Grega, vzela kratek odmor. Drage gledalke in dragi gledalci, bodite z nama tudi v naslednjem delu, ko bova še malo več razložila o različnih kristalih. Bodite z nama. Dobrodošli nazaj v oddajo Moja dogodivščina. Danes smo v svetu kristalov. Z nami Grega Kraljevski. Grega, prinesel si kupenih kristalov v studio. Izvoli, da nam malo razložiš, mene navdušujejo z različnimi barvami, ampak povej nam, kateri kristal je čemu namenjen, spoznaj nas. Z velikim veseljem. Ja, res, za nalašč sem prinesel kristale različnih barv, različnih oblik, nekaj sem prinesel surovih, nekaj sem prinesel poliranih, ker veš, včasih kristal, če ni spoliran, ne dobi tistega leska, ne dobi tistega sija. Se veš, že v starodavnih časih so v bistvu s tem, ko so pač zbrusali nek kristal, nek mineral, dobili potem drag kamen. Tako da, in ko smo ravno pri nekih dragih kamnih, eden izmed teh je tale lep moder kamen, to je lapis lazuli, izvira tam iz Pakistana, Afganistana. V določenem obdobju je bil ta kristal, v bistvu gram tega kristala je bil dražji kot gram zlata. Wow. Ja. V čem je tako poseben? Zelo poseben je pač, ker je redek. Seveda pač samo eno nahajališče na svetu je, ali pa bo rekla pač tisto območje tam, kjer se najdejo. Zdaj, na kaj pa energetsko deluje ta kristal? Ta kristal zaradi te svoje modre barve seveda deluje na najno grleno čakro, se pravi našo peto čakro, na komunikacijo, izražanje. Tudi zaradi tega ga pač držim zdaj v roki, da pač ne pozabim česa, mi pomaga tudi pri tem, da se lažje spomnim. Modri kristali na splošno so kristali za neko izražanje, povedati neko svojo resnico, komunikacijo. Zelo dober je tudi pač za našo ščitnico, ki se pač skriva tukaj na našem grlu, pomerja, hladi. On je pač, bom rekel, tudi lapis tak, je tudi zelo dober za nižanje našega pritiska. Uporablja se ga tudi kot kristal za obilje. Pa ne zaradi te svoje modre barve, ampak če ga boš dobro pogledala, v bistvu ima take zlate pikice tudi noter in to je pirit. In pirit je pa tudi kristal, ki deluje na obilje. Tudi zaradi tega se potem priporoča, da se kristal lapis ali pa tudi kakšen drug kristal za obilje nosi v levem žepu. Zakaj v levem, te zanima? Ja, prosim, povej. V levem žepu pa načeloma zato, ker pač večina ljudi na tem svetu je desničarjev. In desna roka je tista roka, s katero dajemo, leva roka je roka, s katero sprejemamo. In se pravi, če želiš nekaj sprejeti in če želimo sprejeti obilje, se pravi,
v bistvu nosimo v levem žepu, na levi roki in tako naprej. Če pa hočeš nekaj dati ali pa se z nečim zaščititi, imaš pa pač na desni roki pa v desnem žepu. Zanimivo. Če bo ta malo prevelik, da bi ga nosili Ta je malo v prevelik, ja. žepu ves čas. Odlično. Res. Kateri naslednji? Vse mogoče sem še dve besedici o Prosim. samem lapisu. Lapis je bil pač od vedno kot nek kamen kraljev, tako da zelo radi so ga imeli, bo rekla, Sumerci, potem naprej tudi Egipčani in tako naprej. Uporabljali so ga tudi za barvila, ko so ga mleli, so potem v bistvu se barvali, tudi za sam make-up, tako da so si pač ženske v bistvu mazale tele veke, tako da res je tak zelo, zelo poseben kamen. In ko sem ravno prej omenil, da pač je tukaj noter pirit, imam s sabo tudi en pirit. Pirit je en tak kovinski mineral, v bistvu pač en tak železov mineral, je pa take lepe zlate barve. In na kaj deluje ta pirit? Pirit je kristal, ki te prizemlji. Ampak prizemljite na tak način, da si pripravljen uresničiti in udejanjiti tiste ideje, ki jih imaš. To pogosto rabimo. To pogosto Toliko rabimo, idej, ja. potem pa včasih malo zmanjka za kako večjo akcijo. Res je. Ampak s spiritom ob sebi boste naredili tudi to, kar je pač samo v vaših mislih. Tako da zaradi tega potem ga tudi rečem, da je to eden izmed kristalov za obilje, ker pač te bo prisilil k temu ali pa spodbudil k temu, se bom lepši izrazil, da pač se nekaj premakneš, da se nekaj zgodi. Pirit, obstaja tudi ena zgodba, ni vse zlato, kar se sveti, se pravi, da je en gospod našel eno kepo pirita in mislil, da je našel veliko kepo zlata, ampak na koncu je ugotovil, da je vse skupaj žal bilo samo ena velika kepa železa, ampak moram pač malo spremeniti to zgodbo, ker ravno tale pirit, ki ga držimo v roki, vsebuje tudi zlato. Je tudi zlatonosen, ampak pač je tega zlata zelo, zelo malo, da je v bistvu se ga ne splača uničiti, razbiti, je pač bolj vreden tak kot mineral, kot pa da bi pač izvlekli samo zlato ven iz njega. Zanimivo. Vsak kristal ima nekako svojo osebnost, a ni? Vsak je Res. nekaj posebnega, ja. Jih lahko jemljemo kot ljudi. Da mi je zelo zanimivo vse to zgodbe. Spet druga barva? Spet druga barva, ja. Tole je rubin. Rubin tudi eden izmed, bo rekla, zelo posebnih, zelo dragocenih kamnov, kamen kraljev. Ravno tale rubin izhaja iz Makedonije, tako da bo rekla, da je pač iz tega našega območja, dosti blizu in tudi nam zaradi tega, ker pač tudi mi energetsko živimo tukaj na tem območju, so nam zelo blizu kamni tudi iz tega območja. Tako da, če bi rubin na kratko opisal, bi rekel, da je to bomba življenjske energije. Tisti, ki pač vam manjka neke energije, da ste taki, bom rekel, brezvoljni, se vam ne da nič kaj posebej narediti, rubin v žep in definitivno je to kristal, ki vas bo dvignil, vas bo napolnil z energijo, boste imeli več te strasti, več tega ognja v sebi in tako naprej. Pa da bomo naredili tisto, kar želimo, kar smo Tako, si ja. zadali. Še Tako, ja. en kristal imaš? Ja, ta kristal sem pa prinesel prav posebej s sabo. V bistvu ta pa ni čisto zemeljski. To je pa kristal, ki se imenuje libijski zlati tektit in je nastal, ko je približno dobrih 20 milijonov let nazaj, naj bi padel meteorit na Zemljo nekje v območju današnje libijske puščave in raztopil snov, tako da v bistvu ima nekaj zemeljskega, nekaj vesoljskega in so nastali tile libijski zlati tektiti. Zelo posebni kamni, bi rekel, to je eden izmed podpornih kamnov za to obdobje zdaj. Ker bom rekel, ti da to notranjo moč, ti da voljo za iti naprej, ti da tisti puš, ki ga rabimo, ker letošnje leto, mislim, da bo za marsikoga zelo, zelo težko. Tako da in to je ta kristal, ki ga rabimo. Kristal transformacije, poudaril vas tisto, kaj je dobrega, odstrani tisto, kar je slabega. Vam dajem tak 360 stopinjski pogled na svet, tako da res začnemo dojemati stvari okrog nas take, kot so. Odlično. A imaš še kakšen kristal za to obdobje, zdaj, ko se končuje leto, še kakšna priporočila? Za letošnje leto recimo pač en izmed podpornih kristalov za to letošnje leto je bil fluorit. Fluorit je en tak poseben kristal zelenih in mavričnih barv, zdaj odvisno pač od kod je. In v bistvu je kristal, ki jača pa ščiti našo auro. In če bomo mi močno našo auro, nas stvari ne morejo zamajati.
Zelo dobro je tudi za naše možganske funkcije, hitrejše razmišljamo, hitrejše si zapomnimo, odpira naše tretje oko, tako da in s fluoritom nam bojo stvari tekle veliko bolj gladko, že samo ime v bistvu njegovo ime pomeni fluere, se pravi, da nekaj teče. Nekaj teče. Čudovito. Grega, hvala za to, za ta nek izlet med kristale. Vzameva si še eno kratko pavzico. Drage gledalke in gledalci, ponovno odhajava na kratek oddih, se vrnemo kmalu še z več zgodbami o kristalih. Dobrodošli nazaj v oddajo Moja dogodivščina. Danes najina dogodivščina se dotika kristalov. Grega, veliko si nam povedal o tem, kako jih uporabiti, kateri kristal je zakaj dober, ampak pogosto se govori o čiščenju kristalov, da jih moramo očistiti, da imajo še naprej svojo zdravilno vrednost, lahko rečeva. Kako nauči nas, kako jih čistimo? Z velikim veseljem. V bistvu, ko smo na začetku že povedala, kristali so pač živa bitja. In tako kot mi dva, tako tudi oni se radi očistijo. Kako se mi dva čistva? Da se umijeva. In tudi pač oni, saj velika večina od njih, jih najlažje očistimo tako pač, da jih očistimo pod tekočo vodo. Kako pogosto, to me dostikrat ljudi vpraša, kako pogosto treba čistiti kristale. Enostavno, tisti, ki jih nosimo s sabo, je zelo dobro, da jih pač očistimo skoraj vsak dan, če se le da. Spet odvisno, kje smo, kje se zadržujemo. Kristale, ki jih imamo pa doma, jih čistimo pa pač enkrat na mesec. Pod neko tekočo vodo, ki je prijetna tudi nam. Ne rabi biti premrzla, ne rabi biti prevroča, pač neka mlačna voda, ki je primerna za nas. Kako dolgo, dokler vi začutite, bom rekel, da je pač kristal čist. V bistvu je tudi v naših mislih, v sami nameri. Res pa je, da je kar nekaj kristalov, ki se pač ne sme čistiti pod vodo, dostikrat zaradi njihove kemične strukture. Recimo, eden izmed njih je selenit, to je en tak bel kristal, potem je pirit, ki ste ga ravno prej tudi kazala, njega pač ne smemo, ker je pač kovinski, se veva, kaj se zgodi, če dava železo v vodo, oksidira, se pravi zaravi. Potem celestin, to je en tak moder kristal z Madagaskarja. Sami kristali niso občutljivi na vodo, ampak v bistvu ta njihova peščena osnova, peščeno ozadje, če se razmoči, bi se pač lahko razpadel. In recimo en izmed teh splošnih kristalov, ki se tudi naj ne bi čistil pod vodo, je malahit. Te druge kristale lahko pač enostavno prekadimo s kakšnim svetim lesom, zvitki žajbla ali pa pač naredimo svoje zvitke, kar je še veliko boljše, ker pač na tak način ohranjamo naravo. Potem naslednji način čiščenja kristalov je še recimo, ki ga tudi pač prakticiramo v naši kristalni dolini, da so v stiku z zemljo. Zemlja je njihov dom, iz tam so prišli. Kristali so enostavno elementi zemlje in vode in oni, ko jih damo mi na zemljo, se tam počutijo kot doma. Tako kot mi, da ko prideva k mami v nedeljo na tisto govejo juhco, se pač počutiš tako, kot si se počutila 10 let nazaj ali pa 20, in tako se pač oni počutijo, ki jih pač damo na zemljo. V bistvu vse te nepotrebne energije grejo ven iz njih in ostane samo tista osnovna frekvenca. Obstaja še pač ogromno drugih načinov čiščenja kristalov, ampak bi bilo potem že predolgo. Ko govoriš na zemljo, a to pomeni zunaj, recimo na vrtu, ali lahko tudi doma v lončnico daš, kruži? Lahko tudi daš k lončnici, ampak je pa treba paziti, kakšna zemlja je. Če je to neka zemlja, ki smo jo pripeljali z enega vrta, z neke njive, z ene krtine, potem je to v redu. Če je pa to zemlja, ki jo kupimo, ta substrat za rože, v bistvu pa še nima tiste energije zemlje, ker ta substrat za rože v bistvu so pač par let stare smeti, pač iz tega naredijo to zemljo, ja, tako da ni najbolj primerno, če pač ni to res tista prava zemlja, drugače pa ja, tisti, ki pač živite v nekih stanovanjih, pejte nekam na vrt, naberite pač v eno posodo zemljo in seveda jih lahko tudi postavite kristale na to zemljo in bo ravno tako pač zemlja očistila kristale vseh teh nepotrebnih energij. Jih lahko damo prenočiti na zemljo, da se malo prečistijo. Ko smo ravno že pri domačih rožah, zemlji in tako, kaj lahko v resnici še doma naredimo, morda vsak teden, vsak dan? Imamo kakšne rituale, a ne, zdaj toliko različnih kristalov res nam lahko pomagajo, ali gremo počivati, a si damo kristal na telo, morda kaj takšnega, kaj bi nam lahko priporočil? Vedno je najboljše, ko kupujemo kristal, da poslušamo sebe, svojo intuicijo. Jaz nisem pristaš, da se kupuje kristale glede na horoskop, ker potem pač tam ti piše 10 različnih kristalov, ampak tako, kot sva že na začetku govorila, imamo različne dneve.
Enkrat te boli glava, enkrat te boli trebuh, enkrat si brez energije in vedno bi pač mogel vzeti kristal glede na to, v kakšnem stanju smo mi. Ker pač vsak kristal ima neko učinkovino in pač fajn je, da pač mogoče tudi vprašamo kakšnega strokovnjaka, da nam pove. Se pravi, kristal proti glavobolu je ta pa ta in takrat ga pač tudi tistega uporabljamo. Doma je pa fajn, da si pač kristale razporedimo. V spalnico si damo kristale, ki nas bojo podprli pri tem, da bomo bolj spočiti, da se bomo regenerirali, neka nežnost, mirnost, recimo pač par takih kristalov za spalnico je bil, ne vem, kakšen roževec, ki je kristal ljubezni, ametist, recimo je pač tudi primeren, kakšen selenit in tako naprej. Ampak spet poslušajte sebe, poslušajte svojo intuicijo, ker mogoče vas bo, ne vem, ametist preveč hitro regeneriral in boste prehitro se zbudili. Name že deluje tako. Ne, v dnevno sobo pač neki mogoče za zaščito, glede na to, da imamo ponovadi tam kakšne televizije in tako naprej, neki za neko harmonijo, ne vem, v poslovni prostor, mogoče neki za fokus, za komunikacijo, tako da kakšen moder kristal, kakšen rumen kristal. Tako da vedno je pač fajn, da malo vemo, kako kakšen kristal deluje in kje kakšno energijo rabimo. Ampak to mi je zanimivo, ko si omenil, da moramo tudi poslušati, tudi ko gremo v trgovino po kristal, da ga kupimo, a ne, tudi vedno trgovke rečejo, poslušajte, kateri vas pokliče, a ne, tudi so različne, isti tip kristala, ampak različne oblike in potem vedno, ko kupujem, tudi kateri me pokliče. In mi je zanimivo, kako lahko učijo poslušati intuicijo, ker ne znamo razložiti logično, zakaj nas nekaj pokliče, a ne, ampak niti ne potrebujemo racionalnega odgovora v resnici, a ne, srce že ve. Res je, res je. Veš, kristali so zelo stara bitja. Ravno ta ametist, ki ga imamo danes tukaj na temle pultu, je star približno 140 milijonov let. Jaz sem na tej zemlji v tem telesu 41 let, ne, in mogoče je malo zmotno misel, da sem si jaz njega zbral, ne. Verjetno si je res on mene zbral za varuha v tem določenem obdobju. To je to, o čemer govorijo. Kristal te pokliče, ker vi točno veste, kaj rabite v tistem določenem trenutku, ne. Ker če so me kaj naučili zdravilci, šamani, razni terapevti po celem svetu, je to, da pač je treba priti do izvora. Ker težava se mogoče lahko skriva čisto nekje drugje, kot pa se nam kaže v našem telesu in najboljše tukaj vemo mi sami, naša intuicija. Sigurno, sigurno. Pojdiva še malo v Kristalno dolino. A nam še malo poveš, vem, da so tudi vodeni sprehodi, a lahko malo razložiš, kaj tam lahko vse doživijo obiskovalci, kako nam tam pomagajo kristali, tako da nas malo vrneš v tole dolino vašo. Ja, vodim tudi vodene sprehode, tako da traja približno 2 uri, v tem času pač predstavljam spet en tak moj pogled na ta svet kristalov, kjer v bistvu zajamem vse od tega čiščenja naprej, do zgodovine, potem pa spet opišem vsak kristal posebej. Zelo veliko dam tudi poudarka na to, kako v bistvu se vibracija kristala lahko prenese na samo vodo, tako da in to tudi ponovadi podprem z nekimi znanstvenimi dokazi, naštejem par znanstvenikov, ki so se z vibracijo kristalov, spominom vode in tako naprej ukvarjali. Masaru Emoto. Masaru Emoto, ja. On je nekako najbolj znan, ki je pokazal za tiste, ki morda še niso brali, kako tudi čustva vplivajo na vodo, ne? V bistvu, čim skrito moramo zamrzniti vodo in gledati kristale. Kaj še lahko doživimo? Jaz se spomnim, ko sem bila, mislim, da so 4 mali ribički, mene je tudi to zelo pritegnilo v Kristalni dolini in v enem tudi je tako lepo narejeno, da stopiš notri. Kaj pa morda to doživetje? Not je tudi rožovec v tem ribničku, mislim, da se reče Izvir ljubezni, ja. Izvir ljubezni, tako roževec in stopiš notri v vodo in se spomnim, kako je bilo mrzla voda, ampak v resnici zelo prijetno. Kako pa to vpliva na telo? Ja, voda je izredno dober medij za prenos informacij, tako kot sva ravno zdaj povedala v tem uvodu. In ta japonski znanstvenik Masaru Emoto je pač dokazal to, da pač voda ima spomin. In s tem, ko damo mi kristale v vodo, se tudi voda informira s to vibracijo kristala. Roževec kot tak, kot kristal ljubezni, nežnosti, odpuščanja, sočutja, vsega lepega, v bistvu, ko mi stopimo v to vodo, tudi pač naša koža je en ogromen organ, ne? In začutimo potem to vibracijo. In kar je še naprej, v bistvu, ta voda se informira in teče potem naprej
po celi tej dolini, mimo hotela, naprej do reke Krke, kjer se potem izliva v Krko in vemo naprej, kam se Krka izliva in tako naprej, vse do Črnega morja. Tako da v bistvu res na nek način, bom rekel, pošiljamo ljubezen v svet. Kakšna čudovita misel za na koncu. Grega, kje lahko spremljamo tvoje zgodbe, Kristalne doline, pa tudi druge stvari delaš povezane s kristali, kje te najdemo? Tako, Kristalna dolina pač na spletni strani, imamo tudi pač razna družbena omrežja, Instagram, Facebook. Jaz sem pa tudi pač na Instagramu kot Kraljevski kristali, na Facebooku imam privat Facebook, Grega Kraljevski, tako da tam me lahko tudi spremljajo, vedno kaj objavljam, kakšne videe, imam tudi TikTok, tako da tam se malo hecam, pa probam kakšno stvar posnet, tako da... Čudovito. Grega, najlepša hvala, da si bil danes moj gost. Zelo zanimiv svet kristalov, ki se ga moramo še toliko učiti. Toliko nas morajo še naučiti kristali o naši intuiciji in vsemu, kar smo. Hvala, da si bil danes z menoj. Hvala za ta prijeten pogovor. Drage gledalke in dragi gledalci, tudi vam hvala, da ste bili z nama. Verjamem, da ste spoznali nekaj novega, začutili, da morate morda v Kristalno dolino in seveda v naravo na takšen in drugačen način se prepustiti vsej tej modrosti, ki jo imajo kristali in tudi druge oblike narave. Bodite tudi v naslednjih oddajah Moja dogodivščina.